Jem celo šaflo na tej slike. Da se vidi, da je polna lopata. Ok. Čak, še njega. Čak, zemam pa še tvojo roko noter. Na, Saša. Ali je prek študenta, ne? On, ne se voda poslima. Ja, bom, reče. Da ste vsi skup, da ste vsi skup na slike. Na drugo stran se postavite, imamo vse na slike. Ne, da se voda, tisto najpomembnejše, zakaj smo se odločili Lipa. Kot verjetno veste, je so Lipo sedel na slovenskem področju že v času antike. Poznaje je to prišlo v slovensko navado, ko so Turki napadali naše ozemlje. In takrat je Lipa dobila tisti simbol zmage. In ravno iz tega naslova, simbole zmage, danes sedimo v stranki Lipa, torej to drevo, ki bo brez dvoma ostalo in drevo, ki bo pognalo svoje korenine v slovenskem političnem prostoru. Zato dajmo jo posaditi. Če bi zdaj rekla, da ni, bomo še enkrat odkopavali, Barbara, reči, da je, no? Lepa je. Vse bomo se spago to. Evo boš enkrat, vse čestitke. Barbara, prije še ti, ti odvrgla na ti lopate. Tomas, sam pogleda. Sam da v desno ne vleče, Barbara rekla. Je pa res, da sem se včeraj na neto sprintal, prvi korak iz lopata. Cela zalijem. Ja, vem, sam se. Komu trenutno pripada v tej državi primat največjega domoljuba? Primat največjega domoljuba v tej državi trenutno pripada, ne vem. To je pravilno, katerikoli politik se bo to lastil. Bodi si zaradi svojih podvigov, bodi si zaradi shodov delal neko napako. Primat domoljubja morajo imeti ljudje, oziroma tisti, ki ga nimajo, si ga morajo v najkrajšem možnem času pridobiti. Jaz pravim, pomembno je tisto, kar čutiš v srcu. Jaz nedvomno imam neskončno rada svojo domovino, svojo deželo. Žal mi je, da nekateri izkoriščajo, če hočete, tudi domoljubne teme za cenen populizem, ki mu ponavadi zmanjka vsebine. Če hočete, ja, jaz osebno se štejem za velikega domoljuba. Rada imam svojo domovino. Ampak, na primer, primat, če vzamem samo Zavod 25. junij, Slovenska nacionalna stranka oziroma Lipa, Slovenska ljudska stranka, mogoče še tukaj zraven, kdo je največji domoljub? Jaz se bojim, da vse stranke, ki ste jih našteli, vključno z Zavodom, znajo zelo dobro izkoristiti to obdobje pred volitvami. Pravite, da je Zavod stranka? Zavod je združena civilna družba, ki ima zelo tesne povezave, tudi glede na liderja tega zavoda z stranko, se pravi ljudsko stranko. Vse eno določeni politični akteri tekmujejo za ta primat, obstaja to tekmovanje pri nas? Jaz mislim, da definitivno to tekmovanje obstaja. Mislim, da se ga tudi nekateri neupravičeno lastijo in izkoriščajo to domoljubje, ki je moglo biti skupno vsem, ne glede na strankarsko pripadnost, v svoje neke lastne koristi, vemo, da so volitve septembra in nekateri pač to spridoma izkoriščajo. Če se dotaknemo še tega aktualnega še vedno shoda, ob Dragonji vi ste rekli, da niste bili strankarsko politično, ampak kot ponavljate domoljub. Ampak vseeno nekaj me zanima, videl sem vas na televiziji, ste se pojavljali s tisto majico, pa me zanima, moje angliško znanje ni najboljše. Mi lahko poveste, kaj je gor pisal na majici? Meni je žal, avtomatično jaz dobil zadarilo od enega kolega iz tujine. Meni je žal, da ni slovenskega napisa gor, na njej pa piše, ljudje imamo radi svojo državo, bojimo se pa vlade, ki nas vodi. Kako to, da Lipo sedite tukaj v Ljubljani in ne bližje meji s Hrvaško? Moram povedati, da je to prvo sajenje Lipe. Jutri jo sadimo na Jesenicah, v Trbovljih, v sredo jo sadimo v Šentilju, se pravi čisto na meji, naslednji teden pa v Sežani, kar je že bliže hrvaški meji in mislim, da konc naslednjega tedna tudi celo na slovenskem ozemlju, ki pravi vlada, da je sporno. Jaz sem mislil, da boste rekli na koncu naslednjega tedna pa celo v Istri. Istra je slovenska do tolikšne mere, kolikor bomo mi verjeli, da je slovenska. Je pa res nikoli Slovenija, vse po mojem prepričanju, pa če smo zelo realni, ne more biti v Splitu, tako kot si nekateri slovenski, bom rekel, plemeniti opozicijski poslanci to želijo.